Hvaležno pozdravljeni, ali sem navdušena, vesela ko radio. Zakaj? Zaradi tega, ker vedno več ljudi srečujem na dogodkih, na predavanjih, tudi dejansko na potovanjih. Mimo grede, preverite, pogledajte na www.3kdvojnivek.lepetobkavi.si, kaj vse sledi, pa tudi naše agentke, lahko zmeraj pokličete svetovalke, tudi takrat, kadar ni oddaje, samo da smo si na jasnem, 026200230 je telefonska številka, torej tudi izven oddaje lahko pokličete, če želite kakšno informacijo. In kaj vedno bolj ljudje sprašujejo, kot smo rekli, tudi preko spleta in vsega, da so brali in ugotovili, da meso res ni v redu, da res vse njihove težave na koncu koncev ne bi jih bilo, če mogoče bi izločili samo meso. Potem kašni tudi pridejo zaradi tega, ker so ugotovili, da bi radi prispevali nekaj k zemlji in da so ugotovili, da je veganstvo ali vse za začetek vegetarijanstvo ena prava odločitev za njih osebno, kot za fizično bitje, za zdravje, za boljše počutje, pa tudi za svet. In vse bolj ljudje sprašujejo, ja pa dober, kaj je zdaj tisto, s čimer lahko to meso nadomestijo? Kar lačni pa ne bi bili. In brez skrbi, ne boste lačni. Veliko takšnih ljudi celo povabim v svojo kuhinjo, da jim pokažem, da vegani smo gurmani, da jemo zelo dobro, da imamo veliko izbire. In prav zadnjič je prišel naš sodelovec in je rekel, a veš, da tvoj pa kar dober je, pa se tole pa ne morem verjeti. In če bi mu rekla, da mu pripravljam veganski obrok, bi rekel, komu je bilo pa izjemno dobro. Stanko, lepo pozdravljen, dobrodošel. Pozdrav. Ti imaš kar nekaj takšnih in drugačnih rešitev, oziroma alternativ, možnosti, s čim dejansko zamenjamo meso v prehrani. Ja, o tem bomo sigurno v tej oddaji veliko povedala. Na začetku pa bi rad povedal tole, da je to izredno dobra tema, dobro vprašanje, ampak morda staro nekaj, oziroma aktualno nekaj let, nekaj desetletij, kajti če se vrnemo samo 70-80 let nazaj, so naše babice ali prababice ali še morda mame zelo dobro kuhale in takrat mesa ni bilo, kajti množične živinoreje še takrat ni bilo. Ni bilo velikih hladilnic, ni bilo sploh hladilnikov in polnih trgovin, vsega tega mesa sploh ni bilo. Torej so se znajdle z veliko zelenjave, kaš, žit in vsega tega, kar je zraslo v tem okolju. In res vem, tudi iz izkušenj, ko sem še bil čist majhen, da smo jedli tudi gurmansko, recimo bob, ajdova kaša, to so bile tiste osnovne jedi, ampak zelo dobro z začimbami narejene. Danes, ko smo pa v zadnjih 30-40 letih predvsem se sprejeli to navado meso v kuhinji trikrat na dan, pa je morda vprašanje za nekoga, kot si na začetku omenila, kateri bi rad prispeval k zdravju, k temu moralno-etičnemu vidiku, ali so res živali tukaj, da z njimi tako delamo, da jih koljemo in jemo, pa tudi iz tega okoljskega vidika, ki nam vedno bolj trka in zaradi te množične živinoreje je ta okoljski vidik oziroma je največja grožnja človeštvu. In danes bova dokazala, da prazen žakelj stoji po koncu, tudi če se odločiš, da boš meso izločil iz svoje prehrane. Točno tako je. In govorila bomo predvsem o tem vidiku, da meso nadomestimo v kuhinji iz razloga tega navade, tradicije ali pa iz gurmanskega užitka. Nikakor pa ni treba mesa zamenjati v kuhinji zaradi nekšnih hranilnih vrednosti, kajti v mesu nič ni takega, česar človeško telo ne bi dobilo skozi neke vrst sadja, neke vrst zelenjave, žita, kaše, oreščki, semenke. Torej, tam najdemo čistam vse
Tako. Ne gre se za to, da bova nadomeščala druge oblike zaradi hranilnih vrednosti, tako, to, ampak to. Zaradi dejansko vseh ostalih vidikov. Jaz predlagam, da greva kar za pult, greva. Ker vem, da si veliko dobrega pripeljal in si tudi sam proizvajalec in dokazuješ svojim delom in vsem ostalim. Same dobrote vidim, kje bova začela? Recimo za zajtrk. Tako. Okay. Dober predlog. Kot si že sama rekla, to sem prenesel, to vse produciramo na naši kmetiji pod znamko Vege in Dobro in mnogi za zajtrk še radi namažejo kakšne paštetke. Ja. Torej, pri nas imamo takoj alternativo, trenutno imamo 4 izredno dobre namaze, tukaj sem danes prinesel čičeriko in ajdo. Sta pa še grah in bob. Ampak to so 100% ekološki in 100% veganski namazi. In res primerni tudi za otroke v šolah, tudi morda za bolnice, kjer bi ljudi morali jesti res zdravo in kvalitetno hrano, morda za domove, za ostarele in tak naprej. Ali to bi lahko bilo uporabljeno, predvsem pa bi jaz to mladim, predvsem pa otroke bi navajal na to hrano, kajti vemo in sigurno je, da bo kmalo zaradi množične živinoreje nujno potrebno meso vse zmanjševati, če ne drugo. Se pravi, kaj je tukaj le noter? To je ajda. Ajda? Tole je glavna sestavina ajda, seveda te je zraven še čebula, zraven je sončično olje, sončična semena, začimbe in to je to. In to je to. Kaj pa tudi? Tole pa je glavna sestavina čičerika. In tukaj je pa dodan česen kot tista glavna začimba. Potem imaš tudi malo sončičnih semen, sončično olje. Seveda vse povsod pa je tudi limonin sok, kajti on je tisti nam glavni konzervans. Tukaj notri ni nobenih aditivov, nobenih konzervansov, torej 100% naravni, ekološki in veganski. Imamo pa ajdo kruh, ne? Imamo pa, ne, ni ajdo, rženo pšenični kruh. Dobar. Morda za zajtrk še lahko rečemo tole, nekateri imajo že radi kuhano hranoko. Ja. Morda z semvom ali pa kako drugače. Takole, ja. To zgleda lahko takole. Se pravi, čisk hranoka navadna zgleda pravzaprav, ne? Tako. Lahko jo popečamo, lahko jo skuhamo. Glavna sestavina pa so pirina moka, pšenična beljakovina, sončnična semena, zopet sončično olje in seveda začimbe. In to za zajtrk skoraj vsak lahko najde tudi svoj okus namaza. Seveda obstajajo na trgu še mnogi drugi namazi, tudi če nekdo, kot si že prej omenila, še je sir ali kar podobnega, ali imaš tudi tu namaze iz raznih drugih sestavin, ampak ti so, kako bi rekel, res ja. Jaz mislim, da tudi vse jedi ljudje, ne, ki se držijo teh svojih načel prehranjevanja, vsej pri pašteti bilo zamenjali, kaj pašteta je pa res en drek skup namešan, ne? Ja, zdaj jaz to točno ne vem, kaj vse notri mešajo, ampak vem pa tole, da vse te produkte, katere produciram, pa katere delam, predvsem delam za tiste, kateri jejo vse. Torej, vegetarijanci in vegani si veliko že znajo sami narediti, tole pa je narejeno tako, da je lahko všeč tudi tistemu, kateri je zelo navajen na mesno in imam izkušnje, da ljudi rečejo, ja, tole pa je res dobro, tole pa je okusno, tole pa se bi dalo jesti vsak dan. Kaj pa mava tole? Ja, tole pa že lahko zdaj preidemo na kosilo. Na kosilo, okay. In okrog kosila, kaj rečemo. To se pravi, da se da narediti nekaj podobno živalskemu mesu. Okay. Mi temu rečemo, naš produkt je to žitno meso. Žitno meso. Ja. To se pravi, to ni tisti klasični seitan, ampak smo ga razvili v tem smislu, da je
glutena minimalno, torej približno 25%, ostalo pa so zopet sončnice, zelenjava, začimbe, malo je tudi sončničnega olja in dobimo eno takšno res izredno maso, katero lahko uporabimo res na vse različne načine. Se pravi, popečeš, koščki, pa daš recimo med, ne vem, testenine. Tako, tako. Potem, tukaj smo prinesli, kako lahko zgleda, izvoli, če se malo probaš, to je tak, po pariško. Aha, kaj je to? Po, aha. To je ta, to meso, ja? Žitno, po pariško narejeno. Kako se to naredi? Ja, to zmešaš malo moke, se malo pravi, vod. Ni jajc, ne? Ne, tukaj ni jajc, ker mi pač v svoji produkciji proizvajamo le vegansko hrano, katera je, kako sem že prej rekel, sigurno dobra in za vse, in za vegetarijance, in za vse jede. In malo popečeš in to je to. In to je sam popečen. Tako. To je odlično tudi za sendviče. To ni treba posebej termično več obdelati, ja. Ampak tam, ko narežeš, imaš odličen sendvič, burger, lahko to malo zmelješ. In imaš za polnjeno papriko, za sarmo, lahko narežemo na koščke, morda malo na čebuli ali na česno in imaš odlično rižoto ali imaš makaron flesh, recimo. Potem lahko z tega narediš, kaj sem še pozabil, zrezke smo omenili, ja, enolončnice, golaš, to se ne razkuha. To se pravi, narediš golaš, eno lončnico, kot smo bili vajeni prej z klasičnim živalskim mesom. Wow. Tako da res... Na koncu nisi čist nič prikrajšan. Ne, to je iz tega gurmanskega vidika. Kako pa se tebi zdi? Meni je to super, fantastično. Jaz moram reči, da zelo obožujem tudi tele zrezke. Jaz jim rečem zrezki. Ja. Ampak tele, teh še pa nisem probala. Se pravi, kaj je tukaj sestavina noter? Ja. Seveda, tuči končamo še pri kosilu. Ja, pri kosilu še. Ja, tukaj lahko tudi, da ne bomo morda odrinuli zdaj zelenjave, lahko iz zelenjave še kaj naredimo, oziroma recimo vzamemo zelena. Uh-huh. Zeleno narežemo na koščke, izredna juha, tako, da bi bila kaj živalskega zraven, ali pa tudi zeleno lahko popečemo ali odsremo. Tisti, ki presegajo morda na tofu, dimljen tofu je ravno tako zelo gurmanski za nekatere. Se pravi tudi tofu. Tako. Tole, kot si prej vprašala, pa bi lahko bilo primerno za večerjo. Ne? To je ta... Jaz to za večerjo naredim. Ja. Tole je ta prva, mi jo rečemo vege pleskavica. Predvsem iz semenk, lan, sezam, ovseni kosmiči, sončnica, tak naprej. In to zmes zmešamo z vodo, malo pustimo in lahko oblikujemo takšne polpetke, malo popečemo in dobimo tole. Seveda pa je tole primerno zelo za, za zgostitev, kakšnih, ne vem, omak. Vsak pa še lahko, to je ena osnovna zmes, vsak pa še lahko tukaj doda po želji, morda čebulo, morda blitvo, morda česen, morda lahko malo tudi bolj začini, morda popopra. Torej, veliko možnosti še je tukaj. Ne? Tole pa je ta novejša, ta pa ima surovine, katere niso vir glutena. Pravi, glavne sestavine so pa pol tukaj kvinoja, čečerikina moka in volčji bob. Kaj pa ta volčji bob? To se že včasih uporablja veliko, ne? Ja, to je zdaj, kako bi rekel, zelo aktualno, predvsem že tudi v teh nekaterih evropskih državah, vem, v Nemčiji je to zelo iskana rastlina, predvsem tudi med športniki, kajti je beljakovinsko takšna močna. In ta je tudi izredno dobra in primerna tak tudi morda za večerjo, kaj ti je malo lažja. In, popolna beljakovin. Tako, in ravno tako, kot sem prej rekel, to je osnovna zmes, lahko se
veliko stvari po želji doda in vsak naredi tudi po svojem okusu. Ker ljudje imajo občutek, da če bojo nehali meso jesti, da bojo umrli, ker ne bojo imeli beljakovin dosti, ne? Kvinoja je ena stvar, ki ima veliko beljakovin, pa glutena nima, recimo, ne? Mm-hmm. Pa tudi ostale potem, ne vem, te amarant, kuskus, recimo. Vse to si lahko privoščimo, sploh pa ajdova kaša, slovensko, super živilo, ne? Tako. Jaz sem že veliko krat omenil, da žal o tem, kar sem prej omenil, da bomo danes govorili samo o nadomeščanju mesa iz navade, tradicije ali iz gurmanskega vidika, to drži, torej to se nisem jaz zmislil, ampak za tem stoji desetine tisoč strokovnjakov, nutricistov, kateri pravijo, da brez mesa človek lahko funkcionira. Žalostno pa je, seveda, če zaslediš v Sloveniji tudi medijsko ali kjerkoli, da še si nekateri zdravniki splošni upajo preprečevati državljane, da ni tako, da je drugače. To me vedno razlosti, kajti beljakovine, kot si omenila, recimo, dobimo vse povsod. Od sadja do zelenjave, v kašah je, v žitah je beljakovina, v oreščkih, v semenkih, torej vse povsod. Ponavadi pa je ravno nasprotno, da smo Evropejci prenasičeni z beljakovinami. Ja. Torej, in beljakovine pol tudi povzročajo zakisenost telesa in tak naprej. Torej, ni dobro. Sploh pa rastlinska beljakovina je neprimerljivo boljša kot tako, živalska. Tako. Tako, tudi danes tukaj mi dva govorima o nadomeščanju mesa v teh obrokih. Če pa bi bilo vprašanje, kaj pa je najbolj zdrav, zajtrk, kosilo ali večerja, potem pa bi sigurno še omenila kaj drugega, kot govorimo danes samo. Ne? Mm-hmm. Za vmes, morda še za vmes, nekateri radi kaj vmes pojejo. Oreščki so super, ne? Tako. Ampak namočeni mandlji, recimo. Tako. Ali pa še tukaj imamo, ne, tudi med kosilom in zajtrkom nekateri radi nekaj naredijo. Ali med kosilom in večerjo. A to je klobasa? To je takšna ena klobasa, salama, kot izredno... In to pekoča. Ja, ta je pekoča. Imamo tudi nepekočo. To smo pa naredili kot izredno dober kot en narezek. Uh-huh. Ali pa, kot sem že rekel, nekdo rad kaj poje med kosilom in večerjo. Imaš v hladilniku ravno tako, kot se prej bil navajen na nekšno klobaso poli, ali ne vem, kaj ima kdo obožuje. Jo malo narežeš in imaš lahko eno malco, zelo priročno. In s tem podpreš sebe kot človeka, sebe kot svoje zdravje, sebe kot moralno in etično bitje, cel planet v smislu vse stvari, ki se dogajajo, pa tudi živali. In vse skupaj se potem dejansko združi v neko boljše počutje in bolj kvalitetno življenje. Ja, sigurno, danes to več ni skrivnost, če bi človeštvo živinorejo vsaj zmanjšalo, potem bi hitro prišli do pol direktne hrane za ljudi. To smo že velikokrat omenili, skoraj 80% obdelovalnih površin človeštvo porabi za krmo živali, zato pa nam ostane le malo prostora, zato pa jemo zelo slabo zelenjavo in sadje tak naprej. Če pa bi sprostili tiste površine, katere zdaj uporabljamo za krmo živali, pa bi lahko jedli zelo zdravo in gurmansko rastlinsko hrano. Pa tudi lakote ne bi bilo, ne? Seveda lakote ne bi bilo, kajti iz tretjega sveta krademo istim ljudem krmo za živali in vozimo v Evropo, v Ameriko. Da živali to pojejo, pa žival zakoljejo. Ja, in to je, danes imajo naše gledalke in gledalci to vse na dlani. Torej, to so vse računski podatki lahko, in to ni nobena skrivnost. Lahko ja. Sami pogledajo, da bi veliko lažje človeštvo sajalo, če bi živinorejo vsaj prepolovilo. Potem bi rešili že morda polovico težav, s katerim se zdaj sooča človeštvo. Najlepša hvala, Stanko. Še kakšna informacija, da je trika dvojni vek, lepet ob kavi, pika si.
Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.